Verba novega zakona o davku na nepremičnine bo, če naštejem prvo, tisti, ki bo imeli prednost, najemniki bo bili oproščeni, ker do sedaj so plačevali nadomestila za uporabo stavbnih zemljišč, kar z novim davkom jih ne bo zajelo. Za stanovanjski sklad Mestne občine Koper bo to pomenilo letno obremenitev ocenjeno v višini 120 tisoč evrov, kar pa to znese cirka 40% sredstva, ki jih sedaj namenimo za vzdrževanje stanovanj. Na dolgi rok pomeni, da bomo še manj lahko vlagali denarja v naš stanovanjski fond in se bo to tudi občutili najemniki v nadaljem periodu. Dobro, zdaj, kaj to pomeni konkretno za na tiste najemnike, ki imajo tržno stanovanje oziroma ki plačujejo tržno najemnino in kaj pomeni to za tiste, ki plačujejo neprofitno? Vsi najemniki ne bojo plačevali davka, ali so to neprofitne, ali so tržne, ali so kadrovsko stanovanje pri nas. In tudi na trgu, te, ki smo pri zasebnikih v najemu, niso dolžni plačevati davka. Na trgu se bo verjetno zgodilo, da bojo pač najemodajalci to poračunali v ceni in dvignili za enako stopnjo najemnino. Vi ne boste dvigovali? Mi v temu še nismo zdaj, ker je to komaj en teden in nismo še preračunavali efekte, kakšne bo imelo. Tako da nekaj do konca leta bomo vedeli, kjer ukrepe bomo potegnili, da zavarujemo naše premoženje. Kaj vi predlagate? Vi ste sigurno že pisali svoje pobude oziroma predloge. Kaj bi bilo boljša rešitev kot davek? Mi se strinjamo za uvedbo davka, ker bi en davek nadomestil 4 sedanje dajatve, racionalizira poslovanje. Smo nasprotovali tudi s pripombami takemu enormnemu povišanju, ker je to davek se povečal na obalno-kraški regiji za poprečno 2,7 napram prejšnjemu nadomestilu za uporabo stavbnih zemljišč. Ker je to 270% dvig, je to ogromno povečanje. Za plače, ki so pa enake po celi Sloveniji, in najbolj pa bo dodalo to Obalo in Ljubljano, tam, kjer so cene nepremičnin najvišje. Mislimo tudi, da je krivično, da je davek za prvo stanovanje za vse enak na tržno vrednost stanovanj, kar pomeni, da ti si na Obali pri enakih prihodkih poplačal dosti več kot nekdo na Štajerskem, na primer pa na Dolenjskem, ker so cene nepremičnin nižje. Tako da smo mi predlagali, da bi tudi za prvo stanovanje pri določenih kvadraturah bil uveden enak davek za celo Slovenijo, za razliko v kvadratnih metrih stanovanj pa naj bi plačevali po tržni vrednosti, ampak to ni bilo upoštevano.